Že odkar pomnim zase, so me zanimale hiše. Ko sem pri 12 letih prvič dobila v roke načrt za našo enodružinsko hišo, sem bila začarana. Moja poklicna pot pa zapečatena. V zadnjih letih pa me vznemirajo predvsem praznine. Prostori med hišami, med bloki, ob cesti, parkirišča, parki, trgi, javni prostori, namenjeni vsem nam, javni uporabi in v korist vseh nas. Dovolite mi, da se sprehodimo skozi prostore, ki jih vsakodnevno uporabljate. V vsakem bi vam rada postavila nekaj vprašanj, na katera si v mislih odgovorite. Začnimo v najbolj osebnem, intimnem, najbolj vašem prostoru, vaši sobi. Lahko se nahajate v spalnici, otroški ali delovni sobi. Ni pomembno. Ste tam? Najprej bi vas rada vprašala, kdo je lastnik te sobe. Ne glede na lastništvo, sobo uporabljam in najverjetneje urejam sam. Urejena je na način, kot si to sam najbolj želim. Enostavno. Naprimer, moja otroška soba je bil moj eksperimentalni laboratorij. V njej sem pisala zgodbe, poezijo, slikala, risala, rezala, eksperimentirala z različnimi tehnikami. Posledično je bila vedno neurejena in moja mama me je dosti krat težila. Še kot otrok sem ji rekla, da je mogoče najboljše, da so vrata te sobe zaprta. Ona tako ne bo gledala nereda, jaz pa bom imela svoj ustvarjalni kaos. Stopite zdaj iz svoje sobe v razširjeni del vašega najintimnejšega prostora. Vaše stanovanje, vašo hišo. V teh prostorih vas verjetno biva več, torej si prostor delite s partnerjem, starši, otroki, mački, psi. Tudi s temi ljudmi se morate dogovoriti, na kak način boste te prostore uredili. Kdo in kdaj in na kak način jih bo uredil. Odprite zdaj vrata svojih stanovanj in stopite na hodnik, na stopnišče. Tisti, ki živite v mansardi z ločenim vhodom ali v svoji hiši, pa pojdite v mislih k prijateljem, ki stanujejo v stanovanjskem bloku. Kdo je lastnik skupnih prostorov v bloku? Če imate urejeno etažno lastnino, potem so oziroma ste to vsi lastniki stanovanj v bloku. Kdo skrbi za čistočo in vzdrževanje teh prostorov? Najverjetneje sta to hišnik in čistilka upravnika bloka. Kdo določa, kdaj in na kak način bodo skupni prostori urejeni? Pri skupnih prostorih, kjer je več lastnikov, so pravila določena že v stanovanjskem zakonu. Če ima več stanovanjska hiša več kot 2-etažna lastnika in več kot 8 posameznih delov, potem morajo etažni lastniki določiti upravnika. Med njegovimi pooblastili je tudi načrt, terminski plan in izvedba čiščenja in vzdrževanja skupnih prostorov. Za urejenost naših prostorov torej skrbi nekdo drug, javna ali zasebna služba. Sama sem se selila kar 11-krat. Od tega sem živela v 9 različnih stanovanjskih blokih. Po zadnji selitvi živim v bloku, ki po 48. členu tega zakona ne potrebuje upravnika. Zato sami določamo terminski plan in čistimo skupne prostore. 3-krat na mesec. Seveda pa se včasih urnika kdo ne drži. Posebno v poletnih mesecih se zgodi, da stopnišče ni počiščeno več kot mesec dni. Včasih se kakšna soseda za tega tudi jezi. Dobra plat skrbi za skupne prostore pa je vzpostavitev boljših odnosov s sosedi.
Med približno enournim čiščenjem se mi zgodi marsikaj. Srečam soseda, ki ga ponavadi ne. Drugemu sosedu rečem, da naš javor v parku že odmera in da bomo morali razmisliti o novem. Tretja soseda mi razlaga, da je videla mojega mačka ujeti ptiča. Četrto sosedo vprašam, kako napreduje njeno zdravljenje. Prvič pa se res dobro počutim v bloku. Odkar tudi sama čistim stopnišče, sem veliko bolj pozorna, kako je urejen. Če najdem papirček, ga poberem in ga vržem v koš. Ko je nekdo drug upravljal to nalogo, priznam, smeti niti opazila nisem. Kaj pa vi? Opazite papirčke na vašem stopnišču? Ga poberete? Ali mislite, da je to delo nekoga drugega? Zdaj lahko vsi skupaj zapustimo stanovanje oziroma bloke in hiše in stopimo na pločnik, na cesto, park, v trg, javni prostor. Kdo je lastnik teh prostorov? Pravno formalno je lastnik občina ali država. Kaj pa je občina? To je večja organizirana skupina ljudi na nekem ozemlju, ki samo odloča o svojih lokalnih zadevah. Ker pa je marsikateri dogovor v množici tisočih, deset tisočih ali sto tisočih težko dosegljiv, občani izvolijo svoje predstavnike, ki namesto njih odločajo o njihovih skupnih zadevah. Po možnosti na način, kot bi se sami želeli. Med nalogami občine je po 21. členu zakona o lokalni samoupravi tudi gradnja, vzdrževanje in urejanje javnih skupnih površin. Ampak ali s formalnim prenosom odgovornosti izgubimo tudi svojo lastno odgovornost do teh skupnih prostorov? Mislim, da ne. Še vedno gre za naše skupne prostore, kar pomeni, da smo tudi mi soodgovorni za to, kako so urejeni. Bi pobrali papirček, če bi ga našli na cesti? Ali še vedno mislite, da je to delo nekoga drugega? Kako pa se, razen z udeležbo na volitvah, še lahko vključite v odločanje o svoji okolici? Ponujem vam pet iz množice različnih možnosti. Lahko se udeležite javnih razprav, razgrnitev planov in strategij oziroma podobnih dogodkov, ki jih organizirajo občine. Ste že obiskali prostore vaše krajevne skupnosti? Veste, kdo so vaši predstavniki in kaj so v letošnjem letu naredili za vas? Mogoče ste opazili, da so zadnje leta zelo aktivne različne formalne in neformalne skupine, kot so zavodi, društva, iniciative. Ste že obiskali kakšen njihov dogodek, okroglo mizo, razpravo, razstavo, sprehod? Imate problem, ki ga ne naslavlja nobena izmed organizacij? Zberite okoli isto misleče, in stopite v akcijo. Lahko, na primer, zbirate podpise za referendum ali oblikujete svojo občansko pobudo. Lahko pa tudi enostavno priredite piknik sosedi, pokosite zelenico, zamenjate lesene letve na klopi ali prebarvate že neugledno igralo na otroškem igrišču. In poberete papirček. Kaj pa, če pogledamo iz umetnega satelita, ki kroži okoli Zemlje? Pa si recimo postavimo isto vprašanje. Mogoče so slišati malo naivno, ampak poskusimo vseeno. Kdo je lastnik planeta Zemlje? Kdo na njem skrbi za gozdove, travnike? Gore, reke.
Kdo na našem planetu določa, kdaj in na kak način bo urejen? V množici 7,5 milijard ljudi se naša odgovornost hitro izgubi. Ampak če mi ne bomo skrbni do svojega doma, kdo potem namesto nas bo? Hvala.